Tale čudovita gorska vasica, ki jo vidiš na videoposnetku, se nahaja na nadmorski višini 1500 metrov. Imenuje se Lukomir in se nahaja v Bosni in Hercegovini. Jaz sem Lukomir prvič obiskal pred 2 letoma. Žal sem tukaj bil sam en dan, tako da ko grem naslednjič, bom tukaj vsaj 3-4 dni in imam namen obiskati vse okoliške hribe in tudi 850 metrov globok kanjon, katerega boste videli čisto na koncu tega videoposnetka, tako da glejte do konca. Če vam je všeč ta videoposnetek, napišite kakšen komentar, všečkajte, tako da mi daste še malo motivacije, da bom še kakšen tak videoposnetek naredil. Namreč tole z montažo sem se šele začel ukvarjati in je to prvi videoposnetek.